To je to, nimam jaz več rezervne. Zdaj se maraton Franja, grem na te dolgo, torej 156 km. Vreme bo v redu, čeprav je zdaj malo oblačen, tja do 30 stopinj. To bomo imeli dan za jesti. 3 salty bare, 4 energy unit gear. Ko mogoče je malo hladno za zdaj. Maraton Franja je dolga 154 km s 1200 višinskih metrov. Ima dva vzpona, vzpon z vrhnke in vzpon na Kladje, drugače pa je več ali manj naravna. Letos je bilo 1100 udeležencev na Veliki Franji, ampak zaradi gužve v centru Ljubljane ni trajalo dolgo, da je kakšen padel. Plan prvih par kilometrov je, da pridem na čelo skupine, saj tam je najbolj varno. Na tem delu je najboljše se držati leve strani, ker na desni strani se malo cesta zoža in zmeraj pride gužva. To se je ponovilo tudi letos, kakor se bo zdaj videlo. Tako sem se še hitreje približeval čelu skupine. Na tem desnem vinku se tudi včasih malo ustavi skupina, tako da sem se tudi držal leve. Čeprav ni idealna linija, je bolj varna linija. Končno sem prišel na čelo skupine in sem rekel, da malo vleko, mogoče me ujame kakšna kamera, tako da sem vlekel dobro minuto in pol popustil na tem klančku, da me ostali prihitijo. Še ni bilo minuto in se je zgodilo nekaj, kar nisem še nikoli videl. Očitno so pozabili zaprti en del ceste in tisti, ki so vlekli, so zavili narobe. Je bilo kar smešen za videti. 15 sekund pozneje je ta v tuštim dresu zadel eno gumo spredi in padel. Mi je zelo čudno, da bi šel tam desno. Tuštim padel, ta pa je bolela, slabo naprej. Center Ljubljane je eden najbolj nevarnejših delov trase maratona Franje, glih zaradi gužve in nemira. In smo že skoraj izven Ljubljane, kjer je bilo malo manj stresno. Smo na Dolgem mostu, kjer se je ponovila ista zgodba kot v centru Ljubljane, kjer se cesta malenko zoža. In tako izgleda 10 sekund pozneje iz prijateljeve kamere. Kmalu sledil prigoleteči cilj na Brezovici, zaradi tega sem se držal čim bolj levo, da bom lahko začel šprintati, ko bo čas, a nažalost sem bil premalo pozoren in so me zaprli. Tempo se je zvišal vse do Loga, kjer delajo nov priključek za avtocesto in se je cesta malo zožala, tako da smo šli malo bolj počas. Od tukaj pa do vrhnke je ravnina, tako da tempo je bil konstanten in se ni kaj dosti dogajalo. Je bilo par skokov, a se je vse zaprl. Potem se je pa najdel tale levo, ki je mislil preskočiti luknjo. In smo končno na vrhnki. Leva je bolj varna. Jaz sem se držal leve strani, ker se mi zdi, da je bolj varna, kakor desna stran. Tudi na vrhniški klanc sem šel po levi strani moj tempo, takoj od začetka, zaradi tega, da nisem rabil skakati vmes. Tempo se je na ravnini umiril. Je bil kar lep tempo na klanček, ha? In smo v Logatcu, kjer je leteči cilj. Zdaj bo leteči. Tega sem malenko zamudil. Naslednjih 15 km do Godoviča je bil konstanten, lep tempo, brez nekih visokih pospeševanj in čeprav je bil teren malenkostno vzgor, ni bilo neke krize. To se vidi na Srčnem, ki je bil relativno nizek. Sledil je strm in hiter spust v Idrijo, kjer ni bilo večjih problemov.
na tem ovinku je bilo pa dokaj blizu. Tukaj si se lahko dahnil, pojel in popil nekaj, ker naslednjih 20 km od Idrije do Cerkna je bilo lepo v sproščenem tempu. Koliko za klanc? 22 minut. To je fajn tempo, ni ne presenečen, da to plaga, da smo to. In prispeli smo v Cerkno, kjer se začne vzpon na Kladje. To je 6,6 km klanec pri skoraj 7%. Ker sem se pozabil zmeniti za bidon, sem se mogel na vrh ustaviti. Ajde, dajmo, Matjaž! Daj! Sledi spust s Kladja in tukaj je čas tega pred mano, ki je končal. Zakaj je to pomemben? Ker pol se je zgodil tole. Prazna. Imam? Evo, srečno. Hvala. Seveda, nisem pa pogledal, če je kaj v plašču. Ajde, rezervno! Tu je tu. Nimam jaz več rezervne. Moča ali kaj? Ja. Ajde, čivej. Tako sem si nabral kar dosti počitka in stresa. Jel sem eno skupino, ki je imela zelo nizek tempo, tako da sem vlekel naslednje 3 minute zamenil, upal, da bojo vlekli malo bolj, a to se ni zgodilo, tako da sem mogel spet ležt do naslednje skupine. To sem ujel malo pred Gorenjo vas, kjer se je ravno kar pridružila prva skupina z Male Franje. Ta je imela ful visok tempo in smo ujeli dosti skupin. In s toliko močnim tempom so se delali luknje, kjer sem jih jaz mogel zmeri zaprt. Prišli smo do Škofje Loke, potem pa me je prijatelj prosil, naj vlečem, da se ne bo tempo zmanjšal. A ker nisem imel ta pravo cifro za Malo Franjo, me ni noben držal. Tako sem šel nazaj v skupino, da pašparam premoči, ker nimam nobenega vpliva. Na 140 km je sledilo 900 metrov peska, ki je bil zelo mehak in se res nisem mogel po sredini prehitevati. Tako sem ostal zadaj. Probal sem stisniti in jih dohiteti, a je bilo na žalost prepozno. Tako sem ostal z manjšo skupinco, ker je bil tempo dokaj nizak, vsaj v primerjavi s prejšnjo skupino. Saj sem se v coni 3 peljal na čelo skupine, kar pomeni, da je bil tempo res majhen. Premaknil sem se desno in pogledal, če mi je kakšen sledil. Ker ni noben reagiral, sem potegnil, opazil, da se hoče preključati in zavil krepko levo, da ne pride v zavetrje. Imel sem 200 metrov luknje, ki sem jo počasi povečval, na tem delu še zadnjič pogledal nazaj in dal, kar je še ostalo v tanku. Jaz sem te videl tam vrkaj slikal. Dvakrat veliko, ampak 53. Jogurt. Jaz sem pa klele. Čau. Končal sem s časom 3 ure 56, to je zadostovalo za 90. mesto v kategoriji in pa 224. mesto skupno. Upam, da ste živeli, naročite se na kanal in se vidimo naslednjič.